Če hočete boljše spati, ja, seveda, vsak si to želi. Treba je vršiti določene stvari iz spalnice. In danes vam povemo, kaj to je. Bolelo bo marsikoga. Prva zadeva, ki nima kaj spati v spalnici in garantiram vam, ne samo, da se bo izboljšalo vaše spanje, izboljšal se bo tudi odnos z vašim partnerjem, to je televizija. Potem druga zadeva, vsa navlaka. Predvsem tista, ki jo skladiščite pod posteljo. Vsa sintetična posteljnina, kajti sintetična posteljnina in nasploh sintetika, vsebuje kemikalije, vsebuje težke kovine, različne hormonske motilce, po noči pa je čas, da se razstrupimo. V spalnico absolutno ne paše mobitel. In zdaj vem, kaj boste rekli. O, ja, ja, vem, na delavnici se to dogaja. Ampak kako se pa ne zbudim, jaz imam na mobitelu budilko. Ja, ene 3-5 evrov stane, da si kupiš un alarm, kakor so ga uporabljali včasih, kajti mobitel res nima kaj iskati v spalnici. Nasploh mora biti po noči telefon na letalskem načinu. Torej, vse to ne paše v spalnico, sicer pa tukaj le še na svet Tanje Glažar, feng shui svetovalke. Kaj bo pa ona povedala? Prižgana, spati pri prižgani televiziji, spati pri glasbi, radiju, obloženi skupi knjig, to pomeni, da smo obloženi skupi sporočil, na katera ne moremo vplivati, katera bomo mi usrkali, pa če to želimo ali ne. Vse veste, energijski vtisi ostajajo tudi na nezavednem nivoju. In zakaj se zjutraj zbudimo z moro? Zakaj imamo grde sanje? Zakaj tudi, če se sanj ne spomnimo, se počutimo kot pretepeni. Preveč sporočil imamo v spalnici. In spalnico je treba definitivno očistiti vsega tega. Tako, in ponavadi je ravno obratno, ne? Sploh, ko pridejo obiski, vso kramo, hiter vržeš v spalnico, zapreš vrata in je to to. Ja, ja, tudi jaz sem to včasih delala. Skratka, počistite svojo spalnico, boste videli največ, kar dejansko lahko naredite. In imamo celo spletno predavanje na klepetobkavi.si, energijsko čiščenje doma po feng shui načelih. In to je res krasna investicija za celo življenje, vse se vam bo zboljšalo. Sicer pa, ko boste že ravno na klepetobkavi.si pod zavihkom brezplačno, pod kategorijo samoraziskovanje, lahko najdete tudi različne teste, da preverite svoje hormone, zato da boste spali še boljše. In pa imamo tudi za vas brezplačni priročnik, protokol spanja. In ta priročnik si ga torej lahko brezplačno prenesete in boste tam videli, kateri koraki so seveda tisti, ki jih upoštevate, pa ne boste imeli nobenih težav s spanjem. In boste res kvalitetno spali. Predvsem se mi zdi, da je tukaj najpomembnejša disciplina. Samo disciplina torej. In ne bom pozabila, ravno zadnjič sem bila v lekarni in ena gospa bi dala ves denar na temu svetu, sam da bi lahko spala. A žal denar tukaj ne bo dovolj, pravzaprav ne bo nič naredil, disciplina je tista, s katero se dejansko začne. Tako da, če hočete zares boljše spati, potem si preberite tale priročnik in vršite vam te stvari iz spalnice. Boste videli, kakšno uslugo si boste naredili. Čeprav bo na začetku hudo, ampak bo več kot vredno.